Gledate oddajo Klepet ob kavi. Smo v tistem obdobju, ko mnogi začnejo razmišljati, da bi kaj spremenili doma, da bi kaj dodali, kaj odvzeli, ampak vendarle vse te aktivnosti niso vedno povezane tudi z denarjem. Torej, danes bomo govorili o preobrazbi doma, ki nič ne stane, torej tej preobrazbi, ki pa bo pravzaprav vplivala tudi na naše počutje. Z nami Feng Shui svetovalka Tanja Glažar, pozdravljena. Tanja, velik člankov sem prebrala na temo, da nered v hiši ali pa če nimamo hiše, doma, stanovanja, kakorkoli, da nimamo urejenega na takšen način, da nam je res všeč, da to vpliva na naše počutje, da lahko, da ne moreš, ne vem, shujšati recimo, če imaš doma preveč krame pa takih stvari. Ja, seveda, ne? Ker to je vse hrčkanje. Kaj pa vse kile drugega, kaj hrčkanje? Kaj nalaganje energije. Okay. Zakaj mi ne shujšamo? Zato, ker enostavno energijo samo dolagamo, manj kot jo odložimo. Aha. Se pravi, vedno moramo biti v ravnovesju in enako je v stanovanju. Stanovanje je vedno, ali pa prostor, poslovni tudi, vedno odraz naše energije. To je copy-paste. To, kar mi živimo, tako se odraža naše okolje. In če se mi zavedamo, da lahko spremenimo okolje, se pravi, da spremenimo svoje zavedanje, spremenimo svoj način življenja in svoj tip energije. Odlično. Prosim, zapišite si tamle, pospravljali bomo jutri, bomo studio pospravljali. Ja. je treba. Torej, preobrazba doma, ki nič ne stane. Mi ponavadi mislimo, aha, preobrazba doma, zdaj moramo iti po trgovino, pa ful enega denarja zapraviti. V bistvu pa statistika kaže, da 80% stvari, ki jih imamo doma, sploh ne uporabljamo. Mislim, jaz bi rekla, da jih je celo kaj več, kot 80%. Nekatere uporabljamo periodično, obdobno, ne? Uh-huh. Se pravi, kakšne zavese, kdaj zamenjamo, ampak ponavadi, tako kot imam jaz izkušnje, dokjer pač tiste ne razpadejo, jih ne zamenjamo. Ne? Uh-huh. Redko kdaj, jaz se spomnim, moja mama je sezonsko menjavala firanke. Ti so bili za poleti, ti so bili za spomladi, ti so bili za pozimi. Ne? Ampak ja. To je ena redkih izjem. Bila je zelo natančna pri tem, da je spremljala tok energije. No, tega ne bom počela. To, ampak, to ne bo recimo, da imamo samo ene zavesene. Ja. Dejmo jih vsaj oprat. In to redno. Ne, kar reče Tanja. Kaj pa je zdaj redno? Zdaj je pa pred Božičem, dejmo oprat, pa pred Veliko nočjo. Ja. Ja, enkrat na mesecu, saj se tam se tudi prah nabere. Če mi pogledamo, kako hitro se prah na mizi nabere. Zakaj se ne bi tudi na zavesi? Še bolj, ne? Ja. Ja. Oj. Se pravi, mi ni treba, da imamo veliko denarja, da za to potrošimo. Moramo pa pač nekaj svoje energije. Mm-hmm. Ampak ljudje se nekaj ne zavedajo. Mislim, že, jo, bomo pa zmatrani, pa ne vem, včasih se spomnim, joj, Tanja, prid domov, bomo ta vikend pospravljali, ne? In potem je že kar slabo ratalo, ker si videl celo to hišo od gor do dol okoli. Ne? Ampak, zmatrana v nedelo popovdne, ja, kot pes. Ali pa še bolj, ne vem, kako se to že reče. Ne? Ampak tisti občutek zadovoljstva. Občutek pa je dober. Občutek je nove, sveže energije. Pa to je bila ka nova hiša. Ka nova hiša. Ja, in vsi smo bili srečni in veseli. Sicer zdelani, ne, zmatrani, fizično otrujeni, ampak spirit, duh pa tukaj. Ok, odlično. Pripravlja si na svete za vhod, za hodnik, za dnevno sobo, za jedilnico, za otroško sobo. Deva se kar lotiti tega. Mogoče, če začneva pri vhodu. Ja, vhod je tako kot usta. To je hrana energije, ki prihaja v hišo. Kakšne energije mi dovolimo vstopati v naš dom? To odraža naš vhod. Če je zabasan, če najprej, ko odpremo vrata, se spotaknemo ob 10 parov čevljev ali pa še kaj več, če je predpražnik umazan, če ni dobro osvetljen vhod, če so ploščice ali pa tlakovci malo vegasti in se spotikamo. Ne, to ni pravi vhod. Energijo, ja, feng shui se postavi, ampak energijo je vedno treba spremljati. Ampak pri vhodu vidim veliko krat kake rastlince, pa to je v redu? To je superca. Če je vhod, a ne, da mi poudarimo vhod z rožico, levo, desno, z osvetlitvijo, z določenim predpražnikom, ali pa ne vem, po zimi, jeseni, pardon, dajo kakšne te buče, ne, dekoracijo, to mi vse lahko spreminjamo. Če pa pač ne želimo toliko na dekoraciji delati, potem pa dejmo z rastlincami. Po zimi bolj zim zelene, spomladi cvetoče, poleti take, ki zdržijo vročino, ampak bistveno je v tem, da je vedno sveža energija. Vedno sveža energija. Hodnik.
hodnik, oski, dolgi hodniki. Odlagališče za vse. Ja, to, kar pade dol, šolske torbe, ne vem, kopačke, ja. Tenis lopari, pa še marske, a ne, rolke. Skratka, hodniki so arterije doma. To je, krika se pretaka po organizmu, po žilah. Zdaj, če je to zabasano, bo stanovanje doživelo infarkt. Okay. Mi se pa tudi ne bomo dobro počutili, se pravi. Vse spucati s hodnika, spraviti tvoje omare, če so oski pa dolgi hodniki, takrat damo luči in osvetlimo levo in desno steno. Aha, da damo kakšno sliko, damo kakšno ogledalo, lahko tudi kakšno klopco, zaradi tega, da nimamo tiste ostre energijske avtoceste, ker potem ta energija sam zašiba čez. Ne? Če vse, jaz vem, da če je preveč neslano, se zatika. Če je pa tudi preveč prazno, se pravi, je pa tudi slabo. Ker zavedamo se nekaj, feng shui ni minimalizem, feng shui je usmerjene energije. Usmerjene energije, ok. Kaka preproga pa te zadeve? Zelo dobrodošla. Okay. Tudi, kjer je preproga, se energija ustavi. Ja. Pred pražnik redno čistati, mislim, pred vhodom. Če je tak hodnik velik pa dolg ali pa če je zelo širok, obvezno dati preprogo, da se energija skoncentrira, da se tam lepo usede in potem enakomerno razporedi vse prostore. Ok, dnevna soba. Dnevna soba, večen problem. Ali prevelika ali premajhna okna. Zdaj se vse gradi, da so cele panoramske stene. Ja! Super! Ja! Super, če je to severna stran. A. Če je pa stena do tal, takrat energija, okno do tal, takrat energija zdrsne. Uhaja. Uhaja. Mi moramo postaviti neko oviro. Lahko damo samo ob straneh zavesice, lahko damo kakšno rastlinco spredi, zaradi tega mi še vedno vidimo panoramo, ja. Lahko damo kakšen stolček in tam se energija usede. Lahko, še boljš pa je, če damo še po tisti stolček kakšen tepih, kakšno preprogo, da se še bolj zmahča. Da se ustavi. Da, ja, da ne gre direktno čez hišo in ven. Če so pa premajhna okna, pa nimaš kaj. Če so pa premajhna okna, potem jih pa z dekoracijami lahko razširimo, osvetlimo. Pomembna je svetloba v dnevnem prostoru, ker dnevni prostor je nekak bivanje cele družine, kjer se vsi zberemo. Mhm. In tam mi rabimo veliko svetlobe, veliko jank energije. Takrat damo dodatne luči, damo svetle barve dodatkov, svetle, ne vem, blazince. Ja. Ne? Tako. Ja. Ok. Pri nas doma, pa še kje, ne, je v dnevni sobi zmeri šopki iz leta XY posušeni, spominki, slike od 16 generacij nazaj, vsi neki kozarci, pa kristali, pa v unih omarah še zapakirana darila, ki si jih dobil 15 let nazaj, pa skratka pač vse. Lovilci prahu. Lovilci prahu in lovilci stare energije. Če imamo mi vse to staro energijo doma, če ne naredimo selekcije, kaj res rabimo in tisto pustimo, to pomeni, da mi živimo v tisti stari energiji. Mi ne moramo zadihati. Kaj pa, spomine stran ali kaj? Spomine obdržimo samo tiste, kateri imajo dobro vibracijo. Vibracijo, se pravi, ki vidiš, pa ti res dvigne energijo. Kaj ti dvigne energijo, kaj ti da moč in zagon za v prihodnost. Sam ne tisti, ki te vleče za nazaj. Joj, ta šopek sem pa dobila za 40. rojstni dan, pa tiste vrtnice za šaser, jave od rozastih ostale. Ampak ne, ker bo pa tak lepi drmajerček, bo pa tam, ne vem, do mojega 87 leta. Ni šans. To pomeni, da ne spoštuješ onih ljudi, ki so ti to dal. Jaz sem jih spoštovala, dokler je ta šopek zdržal. In jaz spoštujem spomin na te ljudi. Meni bo večno ostalo to njihovo dejanje, ker dejanje je izraz energije. To je pa pač samo predmet. In če nas stvari držijo, mi nismo svobodni. Mi moramo stvari. Ok, zapisano. In če ni zapisano, tudi pri vas imate tale članek na klepetobkavi.si pod novičkami. Poglejte, preobrazba doma, ki nič ne stane, je naziv tega članka. Ok, greva naprej na jedilnico. Te velike mize ali pa majhne mize, pač to je tudi moja pisalna miza, jaz priznam. Ja, pač jedilnica je prostor, kjer se energija zbira in kjer se mi hranimo z energijo. Namenjena je prvotno temu. Se pravi, tam bi mogla biti ena boljših energij, pa spalnica, ne? Ja. Se pravi, to je vnos energije in jedilnica mora biti vedno nekaj takole na mizi, da združuje družino, da nam daje energijo. Lahko je to skleda sadja, lahko je šopek cvetja. Bistveno je, da se ta energija menjuje. Včasih, če je temen dan, če je oblačno, damo, mi pač prižgemo svečko.
In to prečisti energijo in združi družino ob ognju. Čisto preprosto. Če je dobra energija, ni čudnega, da tam radi tudi delamo z računalnikom. Ja. Vsekakor boljša kot v spalnici. No, v spalnici tako ne. Spalnico še obdelavam. Marca, 19. marca boš imela tudi predavanje, kjer bo to del vsega ostalega, spomladansko čiščenje, tudi energijsko, tudi o tem boš govorila na predavanju. Govorila bom o tem, kdaj, kaj in zakaj mi sploh potrebujemo to energijsko čiščenje. Ali o tem, katerih energij se moramo zavedati, na kaj moramo biti pozorni, da bomo čim bolj energijsko pretočni. Ok. Greva naprej na spalnico. Spalnica? Ne, predilnici so bile, greva kuhno. Kuhno, da bomo še kaj skuhale. Ja. Kuhna bistveno mora biti pospravljena, mora biti čista. Se pravi, usušene... Ja, ne me kregati, če hoče imeti v kuhni laboratorij. Ker kuhnja je izvor energije prvotne, ker mi pripravljamo energijo s to, s katero bomo potem preživeli cel dan. In če je že tam zamazano, če je že tam 100 teh lovilcev, mikserjev, mokic, valarčko, ne vem česa, ker kao nujno rabimo vsak dan in nam je težko malo marco odpreti, pa to dati na pult, pa pospraviti za sabo, potem ne pričakujmo, da ne bomo imeli kakšen mes v življenju. A ne? Se pravi, če imamo mi urejen dan in mi začnemo, ok, začnemo recimo v kopalnici, pridemo v kuhno, damo gor čaj, kavo in tako naprej, ampak kako lepo je kuhati na čistem štedilniku in kako res slabo je, kadar je umazan. To je res. Kuhinja mora biti v nulo ščiščena. Ti imaš feng shui svetovanje, upam, da imaš zram še čistilni servis. Mislim, da je zmer bolj popularno, mogoče bom naredila kakšen tost. Ok, greva v spalnico. V spalnica je ponavad, ne, ko pridejo gostje, vse zrihtaš, ne? Ja. Ampak v spalnico pa tudi vse flikneš zaradi tega, ker v spalnico ti pa načeloma ne hodijo. Ja, pa je v tisti vogalza, tam, ki je tukle med steno, pa med omaro, ne, tam tisto je ponavadi tak kotiček za hrčkanje. Ne. Mislim, v spalnici ni da ni, kaj vse spravljamo noter. Da govorimo o te Orbitrix, od sobnih koles, likalne deske, stare fotelje, ne vem kaj. Ampak vse to je v bistvu nekaj, kar, čemor je namenjeno neko odlaganje. Mi tega sploh ne uporabljamo v spalnici. Pol ti knjižni molji, ne? Milijon knjih. Ali pa eni imajo še toliko knjih. Zakaj me obsojaš? Zakaj me obsojaš? Zato, ker ne moreš brati 5 knjih krati. Res ne. Ja, pa jih! Pa kako, če ima sam dvoje oči, pa tudi, če bi škila, bi lahko sam 2 knjih brala. Ja, ampak danes, teto, juter pa uno, pa jaz, recimo, začnem brati to, pa pa... Vse 3! Veš, to je tako, ne? Če imamo veliko knjih okrog, ne? Odvisno je res, če imaš eno za sproščen in tako naprej, pospo to, ne? Po fazah, recimo. Ne? Kaj boš pršla sedično, bi bom to zrihtala, vredno. Ampak načeloma, ena knjiga, eno sporočilo. Več knjih, ki imamo, več sporočil imamo mi v prostoru. Sporočila so pa lahko ugodna, neugodna, stresna, energijsko pozitivna ali pa vibracijsko zelo nizka. Ok, političnih knjig ne berem, to kaj je pa vredo. Kriminalka, ki pol ne more zaspati, jo, a če še 3 strani, kaj bo, ne bo. Hopa. Ne, to pa, to se pravi, pa, to pa ne bo. Knjige niso za uspalnico, pa smo eno tisto, za, če imamo tak način, ampak ne pa, da je to knjižnica in skladišče. Otroška soba. Prosim, starši, da bi se zavedali, da pripravite otroke, da spoštujejo svojo energijo. Njihova energija je v njihovi otroški sobi. Se pravi, njihov svet. Je moraš težiti, da morajo pospraviti. Ne težiti, ukazati. Tako inače drugače. Oni, če bodo navajeni vse pustiti za sabo, vse razmetano, kako bodo pol v življenju jim šlo gladko? Skus bodo neke ovire, skus bodo slabe volje, ni pretoka energije. To je prva stvar. Otroka je treba vzgojiti v redu. To pomeni spoštovanje tudi njegovega osebnega prostora. Če se bo to navado spoštoval, bo spoštoval vse prostore, vse ljudi okrog sebe in sebe, seveda. Tako pa sebe ne spoštuje. Druga stvar, ki je starši, nehajte s temi vsemi poličkami, visečimi lampiončki, ne vem kaj. To so strupene puščice, vse to pritiska na otroka. Prostor ne bo odprt, zračen, ne si da pač svoje igračke, tako kot je treba. Ampak ne pa zdaj, ne vem, kakšen pecevni mobil nad glavo, zato ker je pa to severno področje, pa je tukaj slaba kombinacija energije. Pa to ne sme biti nad glavo, to je strpena puščica, lahko je pa okno, recimo. Ne? Okay. Se pravi, otroka treba odpreti,
postaviti določene okvirje, odpreti, živi v svojem sobici, kot v svojem balončku. In to je njegova energija. Tam on zbira energijo, tam se bo učil in zabaval. Pa potrkati preden priješ not. A ja? Ja, ne vem. Odvisno, kakšna starost je, zdaj, če otrok ima 30 let, pol verjetno ja, ne? Ja. Okay. Otrok 30 let pa ne pa sme biti doma. A veš, te s filom. Ja. Kopalnica. Kopalnica ima po feng shuiu, v feng shuiu eno tako nehvaležno pozicijo. Tle pa energija odteka, pa tako naprej. Ampak mi rabimo nekje prostor, da očistimo energijo, ki jo naberemo tekom dneva, ki se nam nabere v odnosih, da ne govorim o prometu, povsod okroka. Skratka, včasih smo nervozni. Seveda se gremo stuširati, da si očistimo ta švic nervoze sebe. Ne? To ne zamenjamo energijo. In zato mi rabimo kopalnico. Ampak kopalnica je enako kot si prostori. Tudi za odtok energije mora biti pretočen. To pomeni, da nimamo kozmetike tam 15 let nastavljene, mogoče pa še ta lak prišel prav za nohte ali pa ta šminkica. Ne? Naredimo selekcijo to, kar res rabimo. Spravljamo stvari, šampone v omare. Ne, da imamo, dobro, okay, lahko imamo prtušo in šampone, no, milo, no, zdaj vsake če je mala z omare, ampak ne pa, da jih imamo 10 za kodraste, za ravne, za temne, za ne vem kašne, ne lase. Ja. Ena stvar, tak, red. In to je bistveno. Potem pipe, ki puščajo. Mislim, če to... A ti pričakuješ, da boš po naši oddaji dobila še kakšno povabilo v dom? Ne, ampak že v pisarno, ko pridem, po 3 tednih dopusta, voda ne teče. Zakaj ne teče? Ja, pa tam je okrog mene še 2 pisarni, ki so polni takih orang fantov, močnih, mladih. Zdaj, ka, fantje, dajmo tle malo zamenjati kamen, košen kamen. Ja, niste opazili, da pipa ne teče? Ja, ne. Seveda, jaz sem bila malo prešvoh, ne? Ampak ta močna moška roka je prišla, samo filter je okrog obrnila, otresla, zašrafala nazaj in voda je spet normalno tekla. Se pravi, mi moramo skrbeti za pretočnost energije. Zdaj so najbolj navdušeni oni, ki imajo 300 kvadratov. Tisti, ki ima pa samo 2 kvadratna metra kopalnice, mora pa sploh paziti, kam kaj odloži. In kopalnico je treba redno zračati, tudi zaradi tega, da energija ne zastaja. Če nimamo okna, dajmo kakšno posodo z grobo soljo, da povleče nase slabo energijo. Ali pa kdaj pržimo svečko, da se energija. Da se energija zrihtajo. Tako. Odlično. Tanja Glažar je bila tole Feng Shui svetovalka in 19. marca vabljeni tudi na njeno predavanje o še tem energijskem delu, ki sledi po fizičnem delu. Torej, najprej fizično prestavimo, damo stvari strani in vse ostalo, potem pa kako fizično, torej po fizičnem delu, kako energijsko skrbimo in kaj pravzaprav Feng Shui sploh je, kako nam lahko pomaga v vsakdanjem življenju. To zveste torej 19. marca, sicer pa, kot smo rekli, tale seznam stvari, seznam nasvetov, ki jih je Tanja Glažar pripravila, najdete na klepetobkavi.si, kjer lahko dobite tudi Feng Shui priročnik, če ga še nimate.